bistvu sem rabila asistenco en dan, ko se mi je mudilo na faks v Ljubljano, sem se vozila in avto je me je zapustil sredi avtoceste. In je priskočila asistenca in so me odpeljali do Ljubljane. Moj avto so odpeljali v Koper, tako da so prišli hitro, so mi prinesli tudi vodo, je bil avto ogrevan, zunaj je zeblo, tako da super, so naložili avto, mene v Ljubljano, avto v Koper, samo z enim klicem v bistvu tudi pridejo, so navodila tudi zelo jasna, kako priti do asistenca.